Kako se vam je danes delo predavanje o konoplji? Predavanje je zelo, zelo zanimivo in tudi koristno za tiste, ki nimajo pojma o konoplji. Jaz sem se srečal konopljo že v otroških zgodnih letih, ko smo jo pridelovali doma. Ampak predvsem industrijska namena. Smo jo doma pridelovali in predelovali, tako da smo celo srajce, obleke, rjuhe, vse sorte smo. Potem pa še za razne pripomočke pri industriji, tehnični industriji, pri vodovodari, ki so poimenovali kočine, ne, za izolacijalni material, pa toplotni material, pa stare mame so tkale razne rjuhe, razne odeje, celo srejce, spodno perilo in tako naprej, ki je zelo zdravljeno. Jaz se spomnim, da so jo pripravljali za predelavo, ko so jo poželi in so jo močili v velikih bazenih. Seveda mi otroci nismo vedeli za tisto vodo, ki teče iz, pa tisto smolo, pa tista semena, pa vse. Tako da... Nismo danes nič posebno novega odkrili, ste vse že uporabljali. Za mene ne, ampak namen sem danes zvedel veliko več. Čeprav sem poskušal zvedeti od moje zdravnice, ki mi je nekako, jaz vem, da uradna medicina pa alternativna sta na raznih bregovih. Torej, zdravnik vam ni dal nekih informacij o konoplji? Ni, čeprav sem slišal, ker jaz sem tetraplegik, ne, in imel sem nesečo, če pa prideš v leta, te bo izpiska, še pojavljajo se še kup raznih bolezni, katere poskušaš vsaj vpliv bolezni minimizirati. Torej nimate občutka, da je konoplja res dostopna preko zdravstvenega sistema? Ne. Do zdaj ne in kjerkoli sem povpraševal, dobil sem negativni odgovor in nobeno priporočilo. Čeprav do zdaj je pa nisem uporabljal, bi jo. In zato sem na poti, da čim več zvem, pa tudi po načini uporabe, oziroma užitosti. Pa vi, ki ste dobesedno gor rasli s konopljo, bi jo brez problema znali vzgojiti zase, ne? Seveda se ne bi bilo problema nobenega. Ste si takrat lahko predstavljali, da bo konoplja nekoč pa prepovedana? Ne, nisem. Zakaj mislite, da je prepovedana? Jaz mislim, da je prepovedano zaradi tega, ker so tu soočanja raznih interesov na komercialni bazi. Če pa uradna medicina in alternativna medicina ne najeta skupnega jezika, da poskušata nekje okrediti svojega telesa, gospodar, sem se spomnil na en film, ker danes gospodarijo z našimi telesi, gospodarijo z našimi mišljenji, gospodarijo z našimi odnosi. To se pravi o demokraciji niti govorimo. Ni ne duha, ne sluha.
Kaj bi dejali vaši starši in vaši predniki, ki so se ukvarjali s konopljo na to današnjo situacijo? Starši moji, pa tam, ko sem jaz vzgojen, so dosti vedeli koristni, ker so nekje bili bolj zdravi. Pa tudi mi otroci smo, ko smo se kopali v tisti vodi, v tistih bazenih, nismo imeli gari, nismo imeli uši, nismo imeli kožnih obolenj, nismo imeli TBC-ja. In to povezujete s konopljo? Ko mi se odpira obzorje o konoplji, sklepam določene stvari, ker so otroci bili zelo zdravi. Vzgoja je bila, v šolo smo hodili, pa tudi po 10 km v šolo smo šli, pa ni nihče omago, ni nihče zbolel, ni nihče bolan. Tako da povezujem. Z vsem skupaj, ne? Z načinom življenja, konopljo, razmišljanja. Najlepša hvala za pogovor.